Arnes je akademska in raziskovalna mreža, ki organizacijam za raziskovanje, izobraževanje in kulturo omogoča medsebojno povezovanje. Oziroma po domače, je javni zavod, ki rihta omrežne storitve, je del žant omrežja od Portugalske do Litve superhitrih povezav, od Rima do Berlina po domače omrežje, hitro ka svina. O njih že dolga leta krožijo zgodbe, jih pol je napačnih in pol jih ni res, zato usete se dol in pozorno poslušajte legendo o združbi. Arnes, Arnes. Delajo za vse, za bogate in za revne, za une, ki jim je vse in pa tudi najbolj zahtevne, za mladince, za starce, dece in pa babe, kar najlepše od vsega, vse to delajo za džabe. Postavijo vam omrežje, naštimajo vam router, zvežejo vse skupaj, vam gor na kompjuter, postavijo, sestavijo, varno, enostavno, medtem ko vi počnete kaj, kar vam je bolj zabavno. Kdo? Arnes. Treba je povedati, da za vse svoje člane imajo na netu planer, blok, poštni predal, prenos datotek do full giga velikosti. Če ne veste, koliko je full, brez skrbi ne bo premal. In da že vse to ne bi bilo dosti, ponuja vam Arnes še en kup novosti. Arnes. Imajo recimo gostovanja v oblaku in to tem iz računalnikov, ne tistem v zraku, tako da enkrat, ko imaš vse svoje fajle na netu, imaš do njih dostop za šankom, v gozdu ali na skretu, v avtu, diskaču, na konju, v tovarni, in ker je vse na Arnesu, so podatki varni. Arnes. Stalno gledajo naprej, delajo za jutri, tako naredili so mega ekstra duper super kompjuter, bojda dela kalkulacij na sekundo vsaj z giljon, z njim pomagali so dokazati tudi Higgsov bozon. Ne vem, če je res, ampak se govori, da imajo posebne svetlobne poti, tako da če hočeš lahko skor kjerkoli na svetu, čez video prenos, frendi špilaš v duetu, ker šiba zvok in šiba slika, tako ka se šika in čist brez zamika. Preden pa grem, še to vam povem, da skrbijo za EduRoam brezžični sistem, tako da če si v tujini ali na izmenjavi, tvoj wireless password še vedno je pravi. Kabli, mreže, kilobajti so samo stvari, če želimo, da delujejo, rabimo ljudi. In to je vsa skrivnost in je prav, da se pove, da Arnes niso samo stroji. Arnes so predvsem ljudje.